Čaka nas tekma proti ekipi Buducnosti, El Clasico, tako kot pravimo, radi v tej ligi. Veseli me ponovno srečanje z kolegom Vladanom in pa ekipo Buducnosti, ki je tudi, tako kot mi, spremenila malce ekipo od prejšnje sezone. Definitivno nas čaka težka tekma, tako kot vselej. Ne spomnim se, kdaj smo na zadnje v rednem delu premagali ekipo Buducnosti, odkar sem trener. Naredili bomo vse, da tudi v tem stanju, ki ni najboljše, damo svoj maksimum in na koncu bomo videli, kaj nam bo to prineslo.